Pred desetletji je bilo trebanjsko kopališče polno kopalcev, zadnja tri leta pa ga v civilni inicijativi poskušajo oživiti. Zaplavati se da nekje najbolj tamle pri zapornici, kjer smo pač tudi spucali tiste ostanke, pobrali ven razne piskre in tako naprej, tudi pretok je tam zdaj kar soliden. Število kopalcev se poveča predvsem med festivalom Švic, največ so jih zabeležili okoli 40. Drugače so pa pač čisto različno od dneva, se pravi, sem prihajajo na sprehode, ne vem, sprehodi s psički, ob večerih prihajajo zaljubljeni parčki in tako naprej. Skratka, na bazenu se je začelo dogajati. Vsako leto pripravijo več čistilnih akcij. Tudi letos so jih, zato je reka čista, čeprav kalna, pravi eden od kopalcev. Voda je super, po moje kakšnih 20 stopinj. Lahko je bila bolj globoka, ampak za silo je to super. Se da zamahniti in zaplavati kravlje in prstno. V civilni inicijativi sicer želijo, da bi občina Trebnje resno pristopila k vzorčenju vode. Tukaj je potrebno tudi neko ciklično, periodično izvajanje, se pravi v daljšem časovnem obdobju, se pravi ne govorimo o mesecih, pač pa o letih. Ta predlog smo že imeli letos na občinskih mizah, nažalost pa je bil seveda zavrnjen. Poleg tega želijo, da občina pristopi k reševanju vprašanja gnojnice in kmetom subvencionira ustrezni aditiv, dodaja Kaplan. Tako bi radi opozorili, da si ta reka zasluži več pozornosti. Pred leti so bili ob temenci in vidre, celo hrmeline sem videl, bilo je kar nekaj vodomcev. To je vrak je vzel šalo. Tega ni nič. Tudi rib je vse manj, dodaja in opozarja, da bo s temenico umiralo tudi mesto.